Wawel je polska rozliczica priljubljenih belgijskih waflov. Kak? Nika, ti smo za wafle. Za wafle. Ni wafel, wafel. A Polaki imajo wafle, to se smo bili že parke to. To je na Norveškem, to ni tle v Polska, ni. Ne drži, ne. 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 A veš zakaj? Ker smo dve imeli do zdaj prav. Zdaj ta ne mora biti. Wawel je znameniti grad v Krakovu, v katerem se je še posebej v času, ko je bil Krakov prestolnica Polske, pisala polska zgodovina. Ni. Torej ni. Najprej oboren list, pa pogledaj prav, pa pojde. Ja, sam se že zatakne.